Julija, jaz sem Tina in v današnjem videu vam bom pokazala, kako uporabiti rezalno šablono smreka z voščili na dva različna načina. Izdelali bomo dve voščilnici in na obeh bo glavna zvezda tale šablona in najprej vam pokažem najpreprostejši način za uporabo. Iz belega papirja izrežemo tole večjo smreko, na to pa vzamemo zelen papir ali takšno barvo, kot nam je všeč in izrežemo še ta del z voščili. Da bomo imeli kasneje zlepljenje manj dela, sendvič pripravimo nekoliko drugače. Jaz običajno režem tako, da na rezalno podlago dam papir, na to šablono obrnjeno navzdol, pokrijem in izrežem. Tokrat zamenjamo vrstni red plošč, uporabimo ploščo, ki je običajno zgoraj. Na njo položimo šablono z motivom na vzgor, čez damo papir in na to tole zgruckano ploščo, kjer običajno režemo in zdaj spustim skozi Sizixa. Zdaj sem izrezala in ko previdno odstranim gornji del, običajno izrez ostane kar v rezalni šabloni in to zdaj izkoristimo. In hrbtno stran prelepimo z obojestranskim lepilnim trakom, da bodo vsi koščki ostali skupaj. Prvi trak jaz položim tu na levo stran, pa na desno, skratka tik ob rob. Nato dam drugega še na drugo stran in pri tem pazim, da grem čez vse plasti in nato še enega tu na sredino. Dobro pritisnemo, zato da se vsi koščki primejo na lepilni trak in zdaj lahko vse skupaj odstranimo. Poberemo stran še ta papir, ki ga ne rabimo. In že imamo pripravljeno smreko, ki jo lahko zalepimo na voščilnico. Najprej jo seveda dokončamo, tako da jo zalepimo na ta beli del, ki smo ga pripravili prej. Dodamo in še tri srca, pentljo in deblo in na to bo smreka že pripravljena, da z njo dokončamo voščilnico. Osnovo za voščilnico sem pripravila iz dveh največjih izrezov iz kompleta Amerikanka 2, ki sem jo zalepila skupaj. In iz enega manjšega izreza, ki sem ga akvarelno pobarvala. Za dokončanje sedaj zalepimo še dva snežna hribčka, na katerega postavimo smreko. In pa nekaj belih src, ki nadomestijo snežinke. In za mali poudarek, eno izmed src pobarvamo, zato da pogled povlečemo k naši smreki. In tako je naša prva voščilnica končana. Pri prvi smreki smo uporabili barvni papir in smo jo pripravili zelo hitro, pri tej drugi pa si vzamemo malce več časa za en tak res lep barvni učinek. In sicer, na ombre način pobarvamo kos papirja, ki je ravno primerno velik za izrez naše smreke z voščili. Želimo, da je končni učinek tak, da je spodaj bolj temno, zgore pa bolj svetlo. In meni je to najlažje doseči z akvarelnim papirjem, ker se mi zdi, da barva na njem najlažje teče. Ko smo z našim ombre učinkom zadovoljni, je čas za rezanje. Sendvič pripravimo tako kot prej. Spodaj bo naša lepa plošča, tista, ki je običajno zgoraj. Na njo položimo šablono z motivom na vzgor, čez papir, tako da je zelena barva obrnjena na motiv. In na to pokrijemo z to nagruckano ploščo in spustimo skozi Sizixa. Ko odstranimo gornjo ploščo, nas zopet izrez lepo čaka na rezalni šabloni in tako kot prej ga zalepimo z obojestranskim lepilnim trakom. Tudi zdaj začnemo tu pri straneh, s
tem da tokrat ne pritisnemo močno. Lepilni trak samo nežno odložimo gor. Zdaj pa preden papir odstranimo iz šablone, dobro pritisnemo, ampak samo tu, kjer so te široke črte, ki imajo voščilo, če se le da, se izogibamo teh tankih črt, ki so vmes. Takole je sedaj izgled naše smreke, ki pa ji poberemo v stran vse te vmesne črte. In ker želim dobiti dve smreki, bom zdaj zarezala še enkrat in sicer uporabim bel papir, šablono tole z voščili in zopet uporabim enako metodo. Lepa plošča, šablona obrnjena vzgor čez papir, pokrijemo s tole nagruckano ploščo in izrežemo. Papir leži na šabloni in jaz ponovim enako kot prej. Na strani zalepim obojstranski lepilni trak in ga samo nežno odložim. In zdaj dobro pritisnem tu, na te črte, na katerih je voščilo. In se izogibam tistih tankih vmes. Za enkrat je moja smreka taka, a bomo te bele črte pobrali stran in jih dodali k naši zeleni smreki. Te zelene tanke črtice pa dodamo k beli smreki. In tako lahko zdaj namesto ene pripravimo kar dve voščilnici. Mi bomo sicer zaključili samo eno izmed dveh in zdaj vam pokažem kako. Tokrat pri smrečici ne bomo uporabljati obrobe, kot sem jo tu, ampak samo na hrbtni strani odstranim te zaščite obojstranskega lepilnega traku. Zdaj čez zalepim en trikotnik belega papirja, ki sem ga izrezala kar na roke in je nekoliko manjši od same smreke. Ker pa nisem bila prav natančna, zdaj više odrežem škarjami. Grem takole malček spodaj pod izrez. Tako kot prej dodam srca, debljo in eno penteljco. Zdaj pa se posvetim dokončanju voščilnice. Na osnovo zalepim vzorčen papir, ki prekrije celo površino. Skupaj zalepim dva okvirja iz kompleta prepleteni tag, zato da dobim malce dimenzije. Zdaj pa na koščke gobice nanesem malce bele temperce in okvir obdelam. Takole navzdol vlečem črte, da dobim tak starinski, malček bel izgled. Na hrbtno stran okvirju zdaj zalepimo tole vrbico in žebelj, da bomo lahko okvir, našo sliko, objesli na voščilnico. Na hrbtno stran okvirja zalepimo kos pavs papirja. Jaz sem izrezala malo prevelik pravokotnik, zato ga zdaj na dveh stranicah zgore in tu na levo postavim tako, da bo skrit za okvirjem. Pri ostalih dveh stranicah bom pa škarjami odrezala. Preden se lepilo posuši, grem s škarjami takole spodaj in odrežem stran viške. Na takole pripravljen okvir, zdaj samo še postavimo našo smreko. Jaz sem na hrbtno stran dala malo obojestranskega lepilnega traku,
zato ker ne želim, da se pavs papir zaradi mokrega lepila zvija. Zdaj na hrbtno stran dodam le še nekaj 3D blazinic. In tako pripravljen okvir smreko zalepim na osnovo. In tako sta naši dve voščinici dokončani. Najlepša hvala za ogled in se vidimo z naslednjo ustvarjalno idejo. Čau!